Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Vsak posameznik, par in družina se dan za dnem srečuje z različnimi življenjskimi izzivi. Prav zato v današnji oddaji Dober dan, dobri ljudje gostimo ustanovitelja Centra za izobraževanje, supervizijo in terapevtsko pomoč Maribor, gospo Mihelo in Jerneja Kovač, specialista zakonske in družinske terapije. Lepo pozdravljena. Dober dan. Dober dan. Želimo predstaviti in izvedeti pravzaprav, kaj se dogaja v vašem centru za izobraževanje, supervizijo in terapevtsko pomoč v Mariboru. S kakšnim namenom je ta center nastal? Ja, na našem centru v bistvu se dogajajo terapije, individualna srečanja za posameznike, pare in družine, ki se znajdejo v svojem življenju v različnih stiskah. Ker mi vemo, da današnji čas je kar se stisk tiče, je kar zelo na udaru. Velike stisk družini, mogoče z otroci. Težave, ko enostavno v tem časovnem hitenju drug mimo drugega enostavno zgubimo stik, nekje se ne zmoremo več nekje pogovarjati, ne zmoremo več najti enega stika, ki bi nam pomagal, da bi bili taki starši, ko si želimo. Je to novi center? Koliko časa deluje? Delujemo eno leto, ja. Prihaja verjetno veliko ljudi. Ja, nas je veliko takšnih, ki smo v stiski pogosto. Moram reči, mi smo se ustanovili lansko leto septembra. Se pravi, da je zdaj dobro leto, skoraj dve leti, tako kot je Mihela rekla. Ne. Tako je kar veliko dela, zato se zdi, da kar že nekaj dalj časa delamo. Moram reči, da se obrača vedno več ljudi na naš center, od posameznikov, parov do družin, ki se vključijo ali v individualno obravnavo ali pa v skupine, ki jih imamo na našem centru. So pa to ljudje od najnižje, se pravi socialno problematičnih ljudi do tudi iz višjih slojev. Ne. Se pravi, prihaja vsak do nas, od vernih do nevernih. Naš center je odprt za vse ljudi. Rekli ste posamezniki, pari, družine, pa gremo po vrsti. Pravite, da imate individualno pomoč. Kako ja. To poteka? Pri nas je individualna pomoč, je pomoč pač usmerjena na dva načina. Najprej individualna pomoč, nato pa je skupinska pomoč. Ne. In individualna pomoč poteka v obliki 12 srečanj, ki izgleda tako, najprej ljudje pokličajo na naš center, nato se dogovorimo za termin, informativni razgovor, da začutimo, kaj je ta stiska, ki je pač ljudi pripeljala do nas. Nato se pa ljudje v večini odločijo za terapevtski ciklus, ki pa traja 12 srečanj. Se pravi, vsak teden ista ura, isti dan po eno uro. In se z različnimi težavami pridajo posamezniki do nas. Ne? V individualno obravnavo se pa lahko vključijo posamezniki, pare in družine, tako kot sem še prej rekel. Ne? In s kakšnimi težavami, če nam lahko poveste, katere so najbolj aktualne težave, s katerimi se na vas obračajo posamezniki? Ja, prihajajo zelo z različnimi težavami. Ne? Najbolj pogosto pridejo, na primer, zakonci s kakšnimi konflikti, z nerazumevanje. Veliko je tudi prevar, veliko je tudi težav v starševstvu, da ne zmorejo najti stika z otrokom. Potem pridejo družine, ki se težko znajdejo v izzivih, naprimer ob rojstvu otroka, ki si mislim, da je zelo lep trenutek, ampak hkrati se iz partnerske vloge spremeni tudi v starševsko in je čist druga situacija tam. Ne? Polje, ko otroci grejo od doma, tudi tam, se pravi, to je problem tega praznega gnezda, tam pride do ene stiske, ponavadi ali pri starših, ali pri ljudeh, ki odhajajo od doma. Se pravi, to je koliko je ljudi, toliko je različnih primerov, da je težko reči, kaj je najbolj pogosta stvar. No, zanimivo, oba sta specialista zakonske in družinske terapije. Koliko vas je terapevtov v vašem centru? Ja, na našem centru smo zaenkrat dva terapevta, ne, mi dva deleva terapevtsko delo in tudi vodiva skupine. Sodelujejo pa seveda še prostovoljci pri drugih stvarih, ne, pri igri vlog ali sodelovanje na kakih predavanjih. Svoj študij specialistični sta zaključila pri znanem slovenskem psihoterapevtu, kliničnem psihologu, profesorju dr. Kristijanu Gostečniku. Ja, midva smo oba zaključila
podiplomski študij, specializacijo zakonska in družinska terapija. In smo potem tudi eno leto po zaključenem študiju praktično v bistvu delala na Frančiškanskem družinskem inštitutu. V Ljubljani? V Ljubljani, ja. Zanimivo, koliko ljudi, morda vam je kaj poznano, je profesor Gostečnik že izobrazil, da tako rečem, v tem času, odkar deluje njegov Frančiškanski družinski center? Ja, je že kar nekaj generacij šlo skozi, tako da so tudi več centrov že ustanovljenih, podobno nekje vsebino, nekje mislim, da je okrog 13 centrov po celi Sloveniji, tako da smo že kar mreža. Odkot zajema profesor Gostečnik svojo osnov? Vemo, da je študiral nekje v Ameriki, kaj ne? Ja, on je zaključil doktorske študije v Ameriki. Mislim, da je v Chicago zaključil ta študij. In je dejansko naredil eno integracijo teh vodilnih psihoterapevtov v Ameriko in je dejansko prinesel en svoj nov model tukaj v Slovenijo, ki ga je udejanil tudi preko podiplomskega študija na teološki fakulteti, ki je oblikovan v obliki specializacije. Zdaj v zadnjem času se je pa tudi magisterski in pa doktorski študij ustanovil ravno na to temo. Kaj je vaju potegnilo, da sta se udeležila študija prav pri njem, v njegovem centru? On je duhovnik. Glede na druge strokovnjake z tega področja, morda tudi ta njegova duhovna nota, ki jo vnaša v svoje terapije, želi eno celostno terapijo. Pomeni notranja terapija, psihoterapija pri njem zajema na nek način tudi duhovno terapijo. Ja, večkrat je doktor Gostečnik nekako poudaril, da je težko govoriti samo o psihološki ravni in po duhovni, ampak je res to ena integracija, se pravi, tako psihološkega kot duhovnega področja in mislim, da je to njemu zelo lepo uspelo. In večkrat smo se že prej srečala s doktor Gostečnikom pred časom študija na različnih skupinah in tam smo začutila, da je res to, da smo nagovorjena, da smo nekako začutena v teh svojih stiskah, bolečinah, s katerimi se srečujemo bolj ali manj vsi. In zaradi tega smo se prvenstveno na ta študij vpisala predvsem zaradi sebe, ne zaradi tega, da bi drugemu pomagala, ampak predvsem zaradi sebe, ja, sekundarno tudi drugemu pomagaš, ampak ko spoznaš te nekako stiske, bolečine, odkot prihajajo, zakaj so v tebi, kako se jih lahko lažje rešiš, takrat lahko tudi drugemu pomagaš. Jaz mislim, da smo mi dva, glede na to, kako je prej bil, prej, kako sem jaz gledal čisto osebno, in zdaj, da je kar razlika. In da sem se vpisal predvsem zaradi svojih ran, svojih bolečin, ki sem jih imel v sebi in nekako spoznal, odkot prihajajo, zakaj, kje so se pojavljen. In mogoče malo drugače gledam zdaj na vse te stvari. In tudi se lažje soočiš. Skušan, lahko pomagaš skušanim, ne? Ja, tako nekako, ja. Piše Sveto pismo. Gospa Mihela, kaj pravite? Je mogoče celostno človeka notranje ozdraviti le z načinom psihoterapije, brez tega, da se upošteva tudi njegova duhovna dimenzija, pa duhovno ozdravljenje? Ja, jaz mislim, da je to res, ozdravi človeka, to je res eno, bi človek rekel, res en tak proces, ki je zelo dolgotrajen in ki je zelo odvisen tudi od vsega posameznika, tudi od tebe, kje se s tem človekom srečaš, na kak način pa lahko prideš skupaj. In mislim, da je vedno fajno, da je tukaj zraven vera, v smislu, da ti lahko verjameš, ker večkrat, ko recimo srečaš kake res težke situacije, ljudi, ki imajo res velike bolečine, že včasih sam dvomiš, a je sploh mogoče tukaj priti ven. In potem ti en občutek, ja, ampak vse se da. In jaz mislim, da ta občutek ti da vera. Se vam zdi, da ste psihoterapevti kdaj tudi neuspešni pri vašem delu, ko morda vidite, da tiči vzrok problemov nekega posameznika prav na duhovnem področju, da ima morda obteženo vest, ne vem, in sodelujete potem morda z duhovnikom, da ga pošljete k duhovniku najprej, da si razbremeni svojo vest, da mu potem tudi vi lažje pomagate. Ali kako to poteka? To
tu še nismo še imeli takega primera, ne, če sem iskrena. Ja, se pa večkrat vidi, da dejansko ljudje, recimo, ki so zelo ranjeni, ne, ki v globini sami sebe ne morejo sprejemati, potem res vidijo, da delajo zelo slabe stvari. Ne. Doživljajo sami sebe kot zelo slabe, v bistvu pa ni z njimi nič narobe. Ne. Ker v obratni smeri pa imamo primere. Ne. Pred kratkim smo tukaj gostili našega eksorcista Mariborske nadškofije, gospoda Marijana Veternika, ki je povedal, da nemalo ljudi pošlje najprej k vam, da nimo k psihoterapeutom, ker vidi, da so njihove težave vzrok njihovih problemov na psihičnem področju in ne na duhovnem, s katerim se on ukvarja. Ja, to se bi zelo strinjal dejansko. Ne? Jaz mislim, da je zelo težko govoriti samo o duhovne plate in samo o psihološke plate, ampak mora zeti integrirano to. Ne? Se pravi, ampak fajn je biti tudi v navezavi s temi ljudmi, ne? Da je ena komunikacija, da ni tisto, da se tekmuje, kdo je boljši, kdo je slabši, ampak da smo v kombinaciji in da delamo skupaj. Ne? Jaz pravim, vera zelo pomaga, ne? Ampak najprej moraš vedeti, kaj je ta tvoja bolečina, in takrat lahko prosiš Boga, prosiš nekoga nad nami, ne, da ti pomaga to bolečino nekako se znebiti oziroma da se sooči z njo. Ampak najprej sploh moraš se zavedati, kaj je ta tvoja bolečina, odkot prihaja, kaj je vzrok tega. In takrat lahko prosiš to bolečino, pa Bog pomaga mi, jaz ne bom mogel s to bolečino, pa mi lahko pomagaš. Ampak najprej je, tako sem že rekel, da se zaveš te bolečine. To se mi je zelo pomembno. Ne. Gospod Jernej, rekli ste, da ste ob tem, ko ste študirali to psihoterapijo, tudi sami ozdravljali. Ali je pomembno za dobrega, kvalitetnega psihoterapeuta, uspešnega, da je tudi sam zdrav, najprej psihično? Kajti včasih kdo pravi, da se mu zdi, da je kak terapeut sam bolj bolan od njega? Ja. Zagotovo se strinja z vami, ne? Dejansko na nek način moraš tudi nekaj sam osebnostno zrast, ne? Ker če si ti čustveno ranjeni smo bili vsi. Ne? In bolj kot si čustveno ranjen in bolj kot pride z tega ven, lažje tudi svetuješ ljudem na nek način. Ne? In jaz sem tega mnenja, da, čustveno moraš biti zdrav, da lahko ljudem pogovarja. Zdrav, to ne pomeni, da se ti zdaj ideal nek. Ampak da veš, ki je pot iz tega ven. Ne? Tudi jaz večkrat vem in predavam ljudem in mislim, vse jaz včasih tudi delam napake, ne včasih, pogostokrat, mogoče še bolj pogostokrat kot ti ljudje, ki jim govorim tam, ampak na nek način pa veš, kam moraš iti. Ne? In to je tisti cilj, po mojem, da ljudem, da imaš en cilj pred sabo. Če si bolj ranjen, je lahko že en majhen korak in se že ti naredil ogromno. Ne? Ampak da veš, kam greš, ki je tisti cilj, kako priti iz tega ven. Ne? Brez cilja ne moremo priti na cilj. Ne moremo priti na cilj. Ne. Zato vedno mi, ko pride ljudje k nam na prvi razgovor, se pa menimo, aha, to je ta stiska in da se zadamo en načrt, en cilj, kam moremo mi priti po teh 12 srečanjem oziroma po tem ciklusu, ko se zaključi. Ne. Ja, in bi mogoče še jaz dodala, da tukaj dejansko en terapevtski proces, to ni neko izobraževanje ali pa nek seminar, ki bi bil poslušalec pa nekdo, ki predava, ne, ampak da je to v bistvu ena skupna pot, ena skupna rasta. Ne. Da tukaj ne gre za to, kdo je bolj ali pa kdo je manj naprej, kdo je boljši ali pa kdo je slabši, ampak gre res za skupaj eno odkrivanje. Vedno nekje se srečamo, ne. Eni isti bolečini, ki oba poznamo, ampak mogoče razlika med terapeutom pa med pacientom je v tem, da dejansko ti nekako se tiste bolečine zavedaš in jo potem poskušaš na nek način izgovoriti, ne. Imaš besede, mogoče, ki jih še nekdo, ko prije na terapijo, včasih nima. Ne? In potem prek tega nekako skupaj najdeš tisto globino. Ostati na distanci, kaj ne? Ostati na distanci, seveda, ja. V smislu, da ti tam ne raniš, ne? Da ti ne ponoviš iste zgodbe. Ne? Na distanci tudi zaradi tega, ker se osebe, verjetno, vaši pacienti lahko navežejo na vas. Terapeute. Tudi to je menda nevarnost, kaj ne? Da bi se, ja, navezava mogoče v smislu, ja, da jim dovolimo, da grejo, a ne? Da ni to, da bi za eno terapija trajala pa vse življenje, a ne? Ampak da se ve, ja, po 12 srečanjih se cikl zaključi, a ne? Se poslovimo in s tem nekje dobijo občutek, ja, sej lahko odidem, a ne?
ker mi vemo sploh v našem času, ne, pa v naši deželi se mi zdi na splošno je velik problem, ne, poslavljanje od doma, pa kar si doma še ne vem koliko časa. Ne. In dejansko tu mogoče prvič dobijo občutek, da lahko grejo, ampak da lahko še pa vedno pridejo nazaj, ko je spet kaka stiska. Ne. Da niso nekje zaprta vrata, ampak da smejo oditi, no, v tem smislu. To bi še mogoče jaz samo dopolnil, tako kot je Mihela rekla. Ne. Večkrat se res ljudje, tako ste vi že sam nakazal v svojem vprašanju, na nas zelo navežejo. Ne. In imaš en tak občutek, ker doskrat pridejo ljudje, ki so bili ranjeni v svojih družinah, ne dokrat. Vsi bolj ali manj so bili ranjeni v svojih družinah. Eni bolj, eni manj. Pa to se ne pomeni, da so starši slabi. Vsak starš je najboljši, kar ve biti. Spravim, vsak mama je dober oče, dober mama, ampak tudi oni so bili ranjeni v svojih družinah. Ne? In pridejo k nam na terapijo in večkrat oni tam, ko se čutijo začutene, sličene, razumljene, nekako začutijo v nezavednem svetu, da je tam njen oče, njen mama, ki so si ga želeli v mladosti in ga niso imeli. Ne? Mogoče so želeli te stavke slišati, da bi nekdo začutil, slišal, razumel. In niso bili slišani, razumljeni. Ne? In zaradi tega so ranjeni. In ko potem enkrat začutijo, se dobesedno vržejo v ta odnos, terapevtski odnos. Ne? In ko je konec odnosa, že prav čutiš tisti strah, kaj bo zdaj, ali bo šlo ali ne bo šlo, mi bi še podaljšali terapevtski proces, bi še nadaljevali. Ne? Si želijo podaljšati. Ne? Sigurno se tudi vse terapevtski proces te 12 srečen, to ne pomeni, da je zdaj konec. Ne? Lahko se tudi ta ciklus podaljša, ne? Se pravi v primeru kakšnih hudih spolnih zlorab, hudih fizičnih zlorab, čustvenih zlorab, tam je teh 12 srečanj premalo. Ne? To je pač tako ena osnova, ki je bila podana, ne? Ampak pol se mi pogovorimo, kje zdaj je ona po teh 12 srečanj in kaj bi še želela tukaj. Ne? Ampak je pa cilj, da nekako mi verjamem v njo, da ona lahko sama uspe. Ne? Mogoče kaj starši niso tako verjeli v njih, ne, zaradi različnih vzrokov, ne. Mi pa verjamemo v njih, ne, najprej si na nek način z njimi mama in oče, tako pod navednicah rečeno, ne, ki pa jim na koncu dovoli, da oni odletijo iz gnezda, ne, da grejo in da dobijo to vero v sebe in nam pa bo šlo uspelo, ne. Da na nek način verjamemo mi v njih, terapevti, da bodo šlo in da bodo lahko živeli vsemi temi bolečinami, ki so jih doživeli ali v rani mladosti, ali v poznejši, ali tudi v odrasli dobi. Ne. Se pravi, ta vera, ne, vera, čist vera, duhovna in čista vera, v psihološka vera, vera v človeka, to se mi zdi najbolj bistveno. Tega najbolj manjka. Za družino pravimo, da še zmeraj na vrhu lestvice vrednot, saj ljudje večinoma povedo, da jim je družina največja vrednota. Očitno je to gnezdo, za vsakega izmed nas izjemno pomembno, za njegov razvoj, tudi za vse nadaljnje življenje nas zaznamuje. Vi, gospa Mihela, se v vašem terapevtskem centru posebej ukvarjate s starševstvom, s temami povezanimi starši in vzgojo otrok. Vodite tudi šolo za starše. Kaj to pomeni, da imamo vsa mogoča izobraževanja, nimamo pa v resnici šole za starše, oziroma življenjske šole, bi lahko rekli, kaj ne? Ja, nekje se mi zdi, da res starši smo kar vrženi, a ne, v to svojo vlogo, pa čeprav se v nej čist dobro vedno ne znajdemo, a ne. In ni s tem nič narobe. In se mi zdi, ja, jaz sem res začela brati te vzgojne krige najbolj takrat, a ne, ko se mi je rodila hčerkica, a ne. Ko sem se sama znašla v tisti negotovosti, ko ne veš čist dobro, kaj pomeni biti mama, na kak način zdaj delati najbolj za otroka, ne? A je res tist, kaj jaz čutim vedno v redu, a ne? A bi morala jaz še kaj kje preveriti. In se večinoma starši bojijo biti starši? Jaz mislim, da je to v današnjem času vedno večji problem, ja. Toliko različnih teorij, a ne? Tudi strokovnjaki so si zelo nasprotni, a ne? Eni rečejo, nekaj je dobro, eni rečejo, nekaj ni dobro, a ne? In potem res se mi zdi, da je res v prstarši so največji problem ta zmeda, a ne? Ko dejansko ne veš, a delaš prav, a ne? In jaz mislim, da ga ni starša, ki se ne bi o tem spraševal, a ne? In dejansko to je tudi namen nekje naših, teh vseh šol za starše, tudi skupine za starše, ki je na našem centru organizirana, a ne? Da starši nekako skupaj iščemo nekje poti, a ne? Kako vsaki svojega kota, ker si vemo, različne zgodovine imamo za sabo, a ne? Različne družine si ustvarjamo in ni vse, kaj v eni družini v redu, dobro tudi v drugi družini. Recimo meje so lahko zelo različne, a ne? In potem nekje skupaj probamo iskati tiste poti, na kak način res začutiti otroka, da bomo lahko z njima, ne? Da bomo lahko ostali v stiku, da se bomo lahko pogovarjali, da bomo lahko nekje ohranili odnos, da bo vedel, da ga imamo radi, ne? Ker se mi zdi, to je tisto najpomembnejše. Ko otrok čuti, da ga imamo mi radi, je vse v redu. Ne?
Dejansko izgleda, da ko nekdo postane starš, ko se otrok rodi, bi že moral biti izdelan kot oče ali mati. S kakšnimi problemi se na tem področju srečujete? Ja, v bistvu, če bi bilo po tehničnem svetu, bi bilo to res, ne? Ampak pri nas, pri ljudeh pa ni res. Ne? Ne gre tako, ne? Oče in mati se rodita z otrokom, ne? In skupaj potem se učijo biti oče pa mama. Ne? Zakonca med sabo se lahko pomagata, da drug drugemu v bistvu spodbujata. Si stojite ob strani, ko postane težko. Ne? Ob otroku pa, ja, ko raste otrok, rastemo tudi mi. Kaj pa odnos? Eno sta zakonca, drugo sta oče in mati. Ja. Pomeni, to sta dve področji za otroka popolnoma različni. Ja, to sta res dve področji, ki sta čist drugačni. Ne? Dva odnosa, ki sta čist drugačna, hkrati sta pa toliko zelo vplivata drug na drugega. Ne? Zdaj, če je konflikt ali pa ene težave v zakonskem odnosu, da se partnerja ne zmoreta pogovarjati, da ne morata vsega si izreči, da se en izmed njih čuti nespoštovanega, necenjenega nekje. Ne? To, tudi če tega ne želi, oziroma se trudi, da ne bi vpliva na odnos z otrokom. Ne od tega nekako vključiš v ta konflikt. Gospod Jernej, vi se ukvarjate predvsem v vašem terapevtskem centru zakonci, kaj ne? Ja, zakonci in pa predvsem zakonci, kjer so te zveze razpadle, ne? Se pravi za osebe po razpadu partnerske zveze. Ne? Pomeni, za uspešno družino, za uspešno starševstvo mora biti najprej zdrav zakon. Zdrav, ja, to je tisti temelj, ne? Tako, kot je že Mihela načela. Ne? Sta hrati sta dve različnimi partnerski in starševstvo, no, hrati sta pa vzajemna. Ne? Ne moreš, če si dober mož, se pravi, moraš biti dober mož, dober žena, da se tudi lahko kot starš, ne? Ker če ne hitro otroci začutijo to napetost med možem in ženo, ne hitro začejo razreševati te stvari. Ne? Se pravi, da je temelj pogoj najprej dober partnerski odnos, da je trden, stabilen, varen, ne? Da se tudi otroci čutijo tam sprejete, spoštovane, ljubljene, želene, hotene. Ne? Kaj ste vi ugotovili? Odkot izvirajo največji problemi med partnerji, pa tudi med zakonci? Tako nasplošno, zelo nasplošno povedano, lahko rečem, da je veliko te otojenosti, se pravi, te čustvene otojenosti med partnerjema, ne? Mož, žena, ne? Se pravi, da se drug drugemu, ali da zelo pogosto je takrat, da mož kuha kakšno mulo, tako po domače rečeno, ne? Ali se čustveno oddali od žene, ne? Medtem, ko je žena zelo pogosto krat se počuti tudi čustveno zavržena strani moža, ne? In ne moreta nekako vzpostaviti te komunikacije. In se dobesedno prek vedenja sporočata, kako se počutita. Kaj to pomeni? Naprimer, mož pride jezen iz službe, ne? In ga začne motiti, ne vem, da ni kosilo skuhano, da ni ono, da ni ono, da ni ono. Ne vemo se pogovarjati o teh osnovnih občutjih, ne? Da je mož, ko pride domov, rekel, veš, žena, gle, se prevečujem, danes me to in to bilo v službi in me je prizadelo, sem bil žalosten, jezen, ne? Ni tega, ampak povej pa na ta način, da njo prizadene, ne? Ali pa tudi obratno, da žena moža, da ne bomo zdaj samo moško raso nekako grajali. Ne? Ali je to na nek način tudi v karakterju moškega, v osebi moškega, da smo bolj zaprti, da nismo toliko čustveno odprti? Vse je že sama narava, ne? Če tako pogledamo. Ne? Moški so bolj levo hemisferni, ženske so bolj desno hemisferni, se pravi bolj čuteče. Ne? Ampak ni to pogoj, ne? Ampak je pa v naravi že, da smo moški bolj introvertirani, težje govorimo zaprti o teh svojih zaprti vase, težje govorimo o svih, o svojih občutih, težje tudi prepoznamo ta svoja občutja. Ne? In to se na terapijah oziroma tudi svetu zunaj vidi. Ne? In moški res, ko se moški enkrat prebudi in začne govoriti o teh svojih občutkih, je dejansko osvobojen. Večkrat pa je ta občutek, ne? Če bom jaz zdaj rekel tebi, da sem žalosten, da sem jezen, da sem sramočen, takrat sem slab, sem nemočen. Kaj si boš ti mislila o meni? Večkrat je ta občutek v moških. Ne? Kaj si bo žena mislila o meni, če bom jaz o tej svoje ranljivosti začel govoriti, da se bom razkril? Ampak na terapijah pa ravno to delamo, da začne moški o svoji ranljivosti govoriti. In ko to enkrat ženska začuti, da je tudi moški ranljiv, da ni samo ona ranljiva, takrat se kome partnerski odnos začne spostavljati. Da začneš v teh svojih najglobljih stvarih govoriti z osebo, ki jo imaš rad. Ne? Večkrat pa moški ta bolečino nosimo v sebi in smo jezni in smo besni in včasih še kaj spijemo tudi. Ne?
In nekako ta se soočamo na ta način s temi občutji. Ne? In na terapiji je pa to, da damo ta občutja ven, da se začnemo pogovarjati kot odrasli ljudje. Torej, na terapijah vi nas moške čisto porušite najprej, ker slika o moškem pomeni biti močan, biti zmeraj... Ja. Ampak jaz večkrat rečem, močan si, če začneš govoriti o tej svoje ranljivosti. Ne? To pomeni močno. Ne? Vse ja. Drugo je pa... Mogoče moč je v resnici, a ne? V resnici. V resnici, da si upaš biti to, kar si, a ne? Se pravi, ko se slabo počutiš, in to okrog tebe da vsi to izraziš. Vejo, to upaš izraziti, a ne? Ker najhujša je tista moč, tista se jaz recimo nekje najbolj bojim, recimo v našem odnosu, ali pa recimo tudi, kaj najtežje se pokaže na terapiji, tista moč, a ne, ki je zelo navidezna. Moč, da si ti zelo močan, da imaš vse v kontroli, da nič ne more iti narobe, a ne? Ker je potem to... je vse narobe, recimo pri ženi pa pri otroci. Mm-hmm. Je to prvi korak za nekoga, za posameznika do njegove ozdravitve, do osvoboditve iz te kletke, iz neke zategnjenosti in tako, da začne govoriti o sebi, iskreno, o tem, kar živi v sebi, svoje občutke? Ja. Je to prvi Ko korak? Ko pridemo do tega, je to že res en velik korak, bi rekla. Prvi korak je mogoče začutiti, zakaj je, ker mi se ne odločimo, da bomo, ne vem, se zaprli v kletko sami. Ne? To res prihaja iz let izkušenj, ki smo jih mogoče kot otroci doma doživljali, ker nismo bili slišani v tej svoji ranljivosti. Uh-huh. Ker zakaj se mogoče tudi, vse malo je tudi desno, levo hemiskerstvo, ampak če vzamemo, zakaj se mogoče res moški bolj trdni na zunaj, bolj neranljivi, recimo, bolj močni, če tako rečemo. Ne? Se je to že v zgodovini veljalo, da fantki ne smejo jokati, ne? Fantkom ne sme biti nič težko, morajo biti pogumni, morajo iti prek vsega, morajo biti hrabri, ne? In mogoče, ko večkrat solze niso bile slišane, ne, enostavno se naučiš jokati ne smem, ne, ker bojo pol ali bojo jezni name, ali mi bojo rekli, da sem meoža, ali z mano nekaj narobe. Mhm. Zato pa morda večkrat v sebi jočemo. Mhm. Sebi jočemo, ne, in jaz večkrat rečem, ne, ta jeza, bes, ne, to so res te neizjokane solze, ne. Ko pa enkrat te solze daš ven, da se jih izjočeš, ne, takrat je pa lažje, ne. Ampak sigurno še pa moraš takrat dati ime tem solzom, ne, kako je ime, a je to žalost, ali kaj je to, kako je ime te bolečine, ne, da je poimenuješ to bolečino. Jaz bi še mogoče prej ste rekli, kaj je tisto prvo, da se sploh nekako to ozdravljanje, kakorkoli bi to malo začne, ne. Jaz pravim, da se najprej moraš odločiti, da prideš na terapijo oziroma da prideš na razgovor, ker ni enostavno priti nekomu na razgovor, ne, ker nikoli ne veš, kdo bo tam, a te bo ta človek razumel, a te ne bo razumel, a boš slišan, a boš razumljen, ne? Ali boš, ker ni enostavno povedati te svoje ranljivosti, te svoje bolečine, ne, in čist enemu tujcu dovesedno tam, ker terapeut je za tebe ena neznanka, ne, in o teh stvarih povedati, ne, in sigurno so že ljudje povedali o teh stvarih, ali v družini doma, ali kjer druge, in niso bili slišane, ne. Isto moški ali ženska, ne, so mogoče staršom povedali, ali pa niti niso povedali, ker so čutili, se tudi, če povem, ne bo nič drugače, ne. In zato se večer tako kot školke zapremo, ne. In znotraj pa je biser, ne, ki je bolečina, stiska, žalost ali karkoli, ne. Uh-huh. Ampak tega bisera, večkrat, ko so bili zavrženi, težje to školko odpiramo, ne. In če že bilo tokrat, so bili zavrženi, neslišani, je ta školka dobesedno zabetonirana. In jo mi nekako, če tako malo simboliki rečem, začnemo, skladimo malo toč, ne, in poskušati odprt, ne. Ta mora zelo, zelo biti sočuten z njim, da ko se odpira školka, ne. Ker če ga tudi ti zavrneš, raniš, se betonira in je lahko zabetonira na celo življenje, ne. In tega ni malo, ne. Torej, kakšna je prava podoba moškega in kakšna je prava podoba ženske? Kakšen bi moral biti pravi moški in kakšna prava ženska? Ja. Moški je tako nasplošno, ne. Moški je res tista oseba, ki da en občutek varnosti. To je res tisti temelj. In ženi in otrokom, ne. Kaj to pomeni varnosti, ko je nekaj nekaj napetega ali ne vem, strah, da ve zadevo umiriti. To je moški, ne. Da da en občutek varnosti, da je varno v družini, ne? Da se lahko zanese, da se lahko otroci in žene za njega zanesejo, da mu zaupajo. Hkrati da ima eno spoštovanje do žene, do otrok, ne? Da so najprej varni pred njim. Pred njim in ali kako? Ta občutek varnosti, ne, da je on doma, da bo on že poskrbil za vse, ne.
ta čustveno, bolj o tej čustveni varnosti govori. Ne? Sigurno varno je pred njim, ja, da je eno spoštovanje do žene, da je eno spoštovanje do otrok. Ne? No, nasmehnili smo se zato, ja. Kajti dejansko je v mnogih družinah tako, ja. Če pogledamo resnici v oči, da se marsikje ne počutijo varne pred očeti ali možmi. Ja, nažalost je tega kar nekaj, tudi mi se na našem centru s tem srečujemo, s tem fizičnim, spolnim, čustvenim, ekonomskim nasiljem. Ne? In nažalost je tako, da kjer je prisotno ena vrsta nasilje, je tudi drugo. Ne? Naprimer, če se živimo spolno nasilje. Ne? Spolno nasilje je hkrati tudi fizično in čustveno nasilje. Ne, ne moreš biti samo spolno zlorabljen. Ker si spolno zlorabljen, tudi telo je bilo na nek način zlorabljeno, ne? Čustva, ne? Tam sem imel občutek sramu, gnusa, ponižanja. Ne? Uh-huh. In dejansko ja, tega nasilja, zdaj ko še ta recesija, ne? Se nekako bolj prihaja do izraza. Ne? In je, to nasilje je prav tisto, kar smo prej govorili, nezmožnost govoriti o svojih občutih, ampak ko se ti enkrat toliko enih stvari nabere v sebe, uh-huh. takrat dobesedno eksplodiraš. Ne? Uh-huh. In se nimaš več pod kontrolo. Ne? Uh-huh. In začneš noret, besnet in tudi udariš nekoga, ki imaš ga hkrati najrajše, ne, ali to žena, ali so otroce, ne, na nek način pa samo sporočaš, v stiski sem, grozno mi je, ne, ampak na ta način, to je pač govorica, ne, spravi, ni slabih ljudi, ampak so pa zelo ranjene ljudje, ne, in ti ranjeni, ja. Torej, oče mora biti tisti v prvi vrsti, ki prinese občutek varnosti. Ki prinese tako zelo... V zakon kratko, in v družino. In v zakon in v družino, ne, tako. Kaj pa ženska, žena, mati? Najprej žena, bomo rekli. Ja, jaz mislim, tisto občutek, da spadaš tja, ne. Se mi zdi tisto pripadnost, en občutek, da čutiš, misliš, da, in da je to v redu, ne? Da to, kar čutiš, misliš, da je v redu. Da lahko zaupaš in da nikoli ne obupaš. Ženska ima neki poseben čut. Ja, se mi zdi, ja, tu smo pa mi v prednosti. Ki mu lahko zaupa, ne? Hočete povedati. Ja, en čut, ki mu lahko zaupaš, ne? Da res verjameš tisto svojemu občutku, intuiciji, če tako rečemo. Ne? In to v odnosu do otrokovih potreb, do odnosu do moža? Otrokovih potreb, v odnosu do moža, ne. Ker večkrat se mi zdi, se zgodi recimo tako tudi pri parih, ko pridejo k nam na center, ne. Da enostavno se ženska nehala zaupati, ne. Da je kar obupala, da ne bo več nikoli slišana, da ne bo, da si ne zasluži ljubezni, da se ne zasluži spoštovanja, ne. In tukaj se potem ti začaran krog začne. Ne? To je velik problem, ne? Ja. Ja, ko enkrat obupaš na tem, da si zaslužiš, ne? Da si zaslužiš moža, ki te ljubi, da si zaslužiš moža, ki je tam, ki poskrbi za varnost, mm-hmm. da si zaslužiš biti mama otrokoma, ne? Mm-hmm. Kje je vzrok tem občutkom manj vrednosti in da nisi vreden ljubezni, pozornosti nekoga? Ja, jaz mislim, da je to sigurno prihaja iz generacije za nami, a ne? In da se ta občutja ponavadi zelo ponavljajo, a ne? Recimo tako, a ne? Hčerka očeta alkoholika bo zelo verjetno si dobila moža, ki jo tudi ne bo znal ceniti, a ne? Ki bo ali bo tudi ponovil nekje njeno bolečino z tem, da bo tudi sam alkoholik ali bo pa nekje odtujen, zelo zaposlen recimo, kar naprej odsoten, a ne? In zakaj je tako? Zakaj je tako? To je, ja, če mogoče, ja, to je res to prekletstvo odnosov, ne, bi tako rekel. Odnose so nekaj najlepšega, najbolj osrečujočega, hkrati so pa nekaj najbolj, najtežjega, ne. In zakaj, ne? In pravimo, ravno tiste odnose, ne, ki se ti doma žive v svoji primarni družini, ne, in so te zelo negativno zaznamovali, ne. Ravno te odnose ti na nek način v partnerskem odnosu na nezavedni ravni iščeš. In ponoviš, ne, ampak večkrat me vprašajo, kaj to pomeni, da pol ne morem drugega partnera dobiti? Nažalost ne, ker te ta nezavedna psiha žene tja notri, ne? Da bi se razrešil, ne? In to je na nek način pot odrešenja, ne? Ampak to ne pomeni za zdaj, ampak tam je tisto pot odrešenja to, ko se oba odločita. Mi dva pa hočemo nekaj drugega. Kakorkoli smo oba bila ranjena, mi dva se želima nekaj drugega, mi dva želima iz tega priti ven. Se pravi, ni tisto, ali ti je usojeno, ali verjamem v usodo, koga srečaš ali ne. Jaz pravim, da mi težimo k tistemu, ki je najbolj podoben ali našemu mami, ali našemu očetu, ali njunemu medsebojnemu odnosu. In to je tisto prokletstvo odnosov, se prečujem tako izrazo, ki nas najbolj zaznamuje. Tisto, kaj je najbolj negativnega bilo, tisto je nam privlačno. Ne? Kot neki na nezavedni ravni, ja. Kot neki izvirni greh, ne? Ki se še ne pokaže na začetku odnosa, ampak takrat,
po poroki, ali ko pridejo ljudje, takrat večkrat rečejo ljudje, a je še to isti partner ob meni, a je še to istega partnerka ob meni, ko je bila takrat, ko smo se srečala. Ne? In takrat vidiš, da se bolj ali manj ta tvoja zgodovina, ki si rekel, samo tega si več ne bi naželil, ponovi v polnosti. Ne? Ampak ravno takrat, ko se to ponovi, takrat se odnos kome začne. Prej so delali hormone, ne vem, kaj je vse delalo v tisto obdobje zaljubljenosti. Ne? Ampak tam je pot, ali se bomo midva srečala v tej bolečini, v tej neranljivosti, ali pa se bomo vedno bolj oddaljevala in na koncu tudi razšla. In tukaj je verjetno največji problem potem pri partnerih. In tukaj je tisti problem, ne? Ko pride, ko zaškripa, ne? Nekaj normalnega je, da se skregaš, da se prepiraš. Ne vem, jaz pravim, tisti, kjer je vse idealno, tam nekaj ni vredo. Je vse idealno, otroci ponorijo, imajo težave. Ne? Zakaj? Ker otroci čutijo to napetost med njima. Ne? In začnejo odigravati ali s težavami v šoli ali na vedenskem področju. Ne? Se pravi, do napetosti mora priti med zakoncem, mora priti, ni mus, ampak normalno je, da pride tudi. Ne? Verjetno to obdobje odnosa rešujete pri vas v največ primerih. Ja, ravno to, ne? Da jim rečemo, nekaj normalnega je gospod, gospa, če se vi počutite tako in tako, ampak kaj bomo iz tega naredili, ali bomo zrasli tukaj, ali se bomo oddaljevali, ampak tudi oni dva se na terapiji morate odločiti, da bote nekaj naredila iz tega. Ne? Mi ne delamo tam čudežev, ne? Ampak probamo njo naučiti tega pogovora, da ko gospod govori, gospa posluša, da gospa govori, gospod posluša. Najprej čist teh osnovnih intervencij, ne? Ker večkrat tisti jezi, v tisti besi, niti ne dovolita drug drugemu, da bi se slišala, da bi se pogovorila, ampak skačeta v besedo, ne? Da jim dovolimo, da imata pravico do svojega doživljanja. Se pravi, da mož tako doživlja, žena tako doživlja, da se ne gre prav na robe. Ne? Da ni večkrat je tisto tekmovanje, a man jaš prav, a imaš ti prav. V odnosu ne more biti poražen zmagovalec, ampak da mož dovoli ženi, da tako čuti in da žena dovoli možu, da tako čuti. In da se probamo srečati v tem čutenju. Še ti kaj? Ja, in mogoče še to se mi zdi se v zakonu večkrat dogaja, ne? Da dejansko tista dva, ki imata največ težav, se lahko tudi najbolj razumeta. Ne? Nekdo, ki me, recimo mož, ki mene lahko najbolj prezadane, mi lahko tudi najbolj pomaga, ker me pozna. Ne? Ker srečamo se res tisti globini, smo se midva zelo podobna. Na zunaj sicer mogoče zelo različna, ne? Od znotraj pa zelo podobna. Tista rana, ki jo mama, je ista. Ne? In nekje tam proti koncu terapij se pokaže, da v bistvu sicer zelo različne zgodbe vodijo k istemu začetku. Ne? Začetku, da imate oba občutek, da nista ljubljena. Da jih je strah, recimo, zavrnitve. Strah, da bo nekdo videl, ne? Da za tisto svojo školko, če tako rečemo, skrivata en biser. Ne? In se mi zdi, ko do tega pridete, na takrat se lahko osvobodite. Zares odločite, ok, zdaj se pa gremo pogovarjati. Ali to pomeni, da partnerji, zakonci, vendarle morajo biti hvaležni za ta odnos, kajti so v veliki prednosti pred tistimi, ki živijo sami. Sam človek, ki živi samsko življenje, se verjetno težko razrešujejo njegovi notranji konflikti, ki jih je dobil iz svoje družine, kot smo rekli, nekakaj izvirni greh, da bi se razrešil in odrešil notranje, kot se to zgodi v nekem živem odnosu s partnerjem. Ja, jaz bi rekla, ja, se odrešuje v partnerskem odnosu, sigurno najbolj, ne. Ampak bi rekla tudi, verjetno večina samskih, ne vem, koliko ljudi se dejansko odloči, da bodo sami, ne. Koliko ni tudi samskost, recimo posledica ene rane, ne. Si v bistvu ti mogoče želiš biti z nekom, ampak nekako vedno, ko prideš v odnose, se tega ustrašiš, a ne? In se zadnji hip potegneš nazaj ali pa si mogoče zavržen, a ne? Jaz mislim, da velika večina recimo ljudi, ki pridejo, a ne? In so samski nekje, vsi želijo razrešitve, a ne? In je potem dejansko delamo na tem, da razrešujemo to stisko, a ne? Zakaj ta strah pred osebami nasprotnega? Zakaj je toliko težko jih blizu spustiti, a ne? Zakaj je treba toliko energije recimo vlagati v odnose, ki potem razpadajo recimo. Ne? Uh-huh. In probamo potem prek tega priti do razrešitve. Ne? Ker to so zelo pogosto ljudje, ki so bili, bi rekla, nesprejeti mogoče doma. Ne? Ker se niso tam čutili nekje varne, ki so bili zapuščeni mogoče že zelo zgodaj. Mogoče niti ne toliko fizično, ampak čustveno zapuščeni. Recimo sami zase mogli skrbeti za svoje stiske. No, mislim, da Sveto pismo o samskih piše, da so ostali samski zato, ker so že od nekdaj bili takšni. Uh-huh. Druga vrsta teh ljudi, da so jih ljudje naredili takšne. Uh-huh. Verjetno se s tistimi vi največ ukvarjate, ne? Ja.
Ja, ki so jih ljudje naredili takšne. Ja, ker so odrasli v vzdušju, ker so se naučili, da ni varno nekomu zaupati. Mi pa vemo, da če ni zaupanja, vsak odnos nekje je temelj za zaupanje. Je temelj zaupanja, in če zaupanja ni, potem odnos zelo težko preživi. Se veliko takšnih posameznikov oglasi pri vas, samskih, ki si želijo ustvariti nov odnos z neko osebo, da bi zaživeli partnerski odnos, zakon in jim pomagate? Ja, oglasijo se, bi še mogoče ta stavek dodal k vajnemu pogovoru. Ljudje najbolj hrepenimo po odnosu, hkrati je nas pa najbolj v odnosu strah. Ker v odnosu se lahko najbolj osrečiš, hkrati se pa lahko najbolj prizadet, najbolj ranjen v odnosu. In vsi se tega zavedamo, bojimo, strah nas je. In to se mi zdi res tako globoke stavke. In to je, ko smo vprašali, ja, pridajo ljudje k nam posameznike, in mi ni tam cilj, da mi se rekli, idi v odnos, na silo, idi tja, ampak da res vidimo, kaj ga blokira, kaj je tisto, da mu onemogoča, da bi prišel v en normalen partnerski odnos. Ker mislim, da je v naravi vsakega človeka, da gre v en odnos. Ali je to v odnos s partnerjem, ali je to odnos z Bogom. Se pravi, tudi posvečeni ljudje se pač odločili za en drugi odnos. In tudi tam lahko raseš v tistem odnosu. Ampak partnerski odnos, to smo že prej rekli, tam pa ti res prebudi vse tiste rane, za katere sem mislil, da si jih nekam globoko porino, in nikoli več, to smo opravljeni. Ampak prej ko slej pridejo na plan te rane. Ampak mi smo si drug drugemu namenjeni. Ampak to ne pomeni, da moraš za vsako ceno strajati v odnosu. Če je tam fizično, spolno, neko čustveno nasilje, takrat moraš prvenstveno samega sebe zaščititi. Ker v odnosu, za odnos se morate odločiti oba. Večkrat rečem, to je isto tako kot ples. V plesu se morate oba ujeti, da je ples sinhron, da je ono. In najprej se sploh morate zakonca odločiti, da mi dva se želimo odnosa. In smo nekaj pripravljeni tudi za to vložiti. Čeprav je to tveganje, pa vendar verjetno lahko rečemo, da se izplača tvegati na tem področju. Ko enkrat vidiš, ko enkrat tvegaš, reče, vse to nič ni takšnega. Kako je to lepo, zakaj nismo tega prej naredila. Zakaj smo se mogli, tako kot ene, jaz večkrat rečem, tako zakon sem včasih tudi malo jezne na mene, tako kot dva otroka v peskovniku nagaja drug drugemu vsem in tja delati. Dejansko smo bila samo ranjena. Kaj rečejo ti ljudje, posamezniki, ki pridejo k vam, ki živijo samsko življenje, ki morda živijo za to samsko življenje, kot ste vi dejali, gospa Mihela, ker so bili ranjeni, ker se bojijo novega odnosa, ali so srečni? Ali so ti ljudje srečni? Ali nas osreči vendarle le odnos z nekom drugim? Da tvegamo ta odnos, tudi da smo ranjeni? Ja, jaz moram reči moja izkušnja. Recimo res ljudi, ki so bili sami, pa so prihajali k meni, niso bili srečni. So bili v bistvu uspešni ljudje, bi človek rekel, nimajo razloga, zakaj niso srečni. Ampak enostavno v tistem svojem življenju niso videli nekega smisla. Niso videli pomena. Zdaj ne vem, če bi bil cilj, recimo res, zdaj pa bi oni nekoga imeli ob sebi, pa bi bili srečni. Jaz mislim, da bi bilo zelo podobno, da bi tudi odnosu čutili utojenost, se ne bi dobro počutili. Cilj nekje je videti, zakaj vendar so ti ljudje nehali biti radovedni, zakaj so nehali živeti življenje. Kaj jih je toliko ustavilo, toliko zaprlo v tisto njihovo kletko, da enostavno se ne upajo več ven pogledati. Zmeraj najdete ta vzrok v vašem centru? Jaz mislim, da ja, v velike večini primerov bi rekla, da ja. To je tudi odvisno dost od njih samih, ki pridejo. Ali želijo. Ali želijo, ali so odločeni. Najprej, da se odločiš, da bom redno hodil na te terapije. Ker ponavadi je tako, prvo, drugo, tretjo terapijo, takrat vsa bolečina pride ven. In se reče, vse zdaj še vse skup me bolj boli, kot me je. Ampak te mora zaboleti, da lahko z tega prideš ven. Jaz pravim, večkrat se tudi ti samski ljudje, ki so nekaj 30, 40, 50 ljudje, sami sebe prepričajo, da je srečen, zadovoljen, da je vse vredo z njim. Ampak mi rečemo, zakaj si sam? Ni tam cilj, da bi mi njega silili nekaj odnose, ni slučajno. In tudi ni cilj, da bi on s to ranjenostjo, ki jo ima, šel v odnos na silo, ker tam bi zopet bil ranjen na isti način. Pomeni, najprej se mora pozdraviti? Najprej mora nekako začutiti, kaj, kje, zakaj je sam. In pol, da se ve tudi zaščiti v tem partnerskem odnosu.
ker ti ljudje ponavadi večkrat samski, glej, vsi že imajo, jaz sem pa 30 let stara in sem še sama. In večkrat enem, ko pride blizu, čisto domače rečeno, se mu naslonijo gor in čutijo, ta pa me res ima rad. Ker ljudje niti ne vejo, kaj to pomeni imeti rad. Kaj je sploh to ljubezen, ne? In reče, najprej moramo mi sami sebe imeti rade. Da lahko pričakujemo, da nas bo nekdo imel rad in da bomo mi drugega imeli rade, ne? Torej, to je zelo pomembno, da bomo mi sami sebe rade. Ali ker če nimamo same sebe rade, ne moramo imeti rad ne žene, ne otroka. Ali lahko človek spozna samega sebe, kdo v resnici je in kakšen je, brez tega tveganja odnosa z drugim? Brez nekega intimnega odnosa, bom rekel, ne govorim o spolnosti, ampak zaupnega odnosa z neko osebo, se človek sploh lahko samega sebe spozna? Mislim, da ne. Mislim, da ne mogoče ne. Mora nekdo biti, da te odzrcale na nek način, ne. Kdo si, kaj si, ne. No, pa še ostanimo malo na tem občutljivem področju, gospod Jernej. Vi se ukvarjate predvsem skupino za osebe po razpadu partnerske zveze, kaj ne, v vašem centru, terapevtskem centru za izobraževanje, supervizijo in terapevtsko pomoč v Mariboru. Tisti, ki so, se pravi, izgubili svojega partnerja, ko jim je razpadla partnerska zveza, kje je pravzaprav njihova največja rana sedaj, oziroma s čem se najprej soočijo? S kakšno težavo pridejo? Ja, glejte, najprej zakon, se pravi, mož, žena, v naravi je, da sta mož, žena skupaj. In ko to razpade, je nekaj protinaravnega, ne? In takrat so najprej ljudje dobesedno v šoku, ko pridajo tja, ne? Se pravi, zelo svežo ta rana, ko je, ne? In niti ne ve, a se mi je to zgodilo, a se to mi ni zgodilo, a sanjam, kaj se bom že zbudila, se bom že zbudil z teh sanj, ne? A je to sploh res? In najprej je treba ljudi pač sploh tam, da sprejmejo, da se je to zgodilo, ne? Ker so šli zaupanjem v ta odnos. Ker so šli zaupanjem v tam odnos, ne? Sigurno je različno, a je bila tam zadaj ena prevara, a se je to naenkrat zgodilo, ne? Včasih je celo do razveze, se bo zelo malo kruto slišalo, če je tam fizično nasilje, spolno nasilje in se žena zaščite. In na nek način je ona se mogla na nek način to zvezo prekiniti, ker je bilo toliko fizičnega nasilja, spolnega nasilja, da ni več zdržala, ne. In ko ona malo začne čutiti, poskrbeti za samo sebe, reče, ne, jaz ne morem tega, jaz se zaslužim nekaj več, ta odnos, ne zaslužim še tega, ne. Ja, in ko pa je tam ena prevara, pridejo žene domov in vidijo tam, ne vem, ali ljubico ali karkoli, ne, in dobesedno padajo v šok. Ne vejo, a je to res, ali ni res, ali zakaj se gre. Pol pride eno zanikanje, ne. Da zanikajo, da rečejo, vse to ni res, vse bo že to minilo, ne. Ampak preko slej pa pride ena globoka žalost, ne. Zakaj se je to meni zgodilo, ne. S čim sem se to zaslužil, s čim sem se to zaslužila, da se je to meni zgodilo, ne. No, tudi na tem področju cerkev zaščiti zakonca, ki je žrtev, da nimo takšnega odnosa nasilja ali nezvestobe, da jo najprej loči od mize in postelje, kaj ne? Ja, ja, ja. Ravno v tem smislu je to. Ja, da gre ta naraze, ne. Sigurno je pa vsa stvar. Ker včasih so ljudje imeli napačno predstavo o tem zakonci, da bi morali... Da je treba vztrajati, ne. Ne glede na to, kar se dogaja, ne. To prepričanje je bilo, ne. Če me res imaš rada, ne boš tega naredila, ne. Ampak jaz sem rečen, če imaš res rad sebe, takrat se zaščiti, ne. Ne vem, ali to pomeni, da partnerski, ja. Ja, pa mogoče tudi res rad drugega, ne. Ker vse smo že prej govorili, ne, noben ni nasilen. Bi rekla, ni slabih ljudi. Ni ljudi, ko so hudobni. Ampak so pa ljudje, ki so zelo ranjeni, ne. In v končni situaciji, ne, ni v redu biti nasilen. Človek, ki je nasilen, se ne počuti v redu, ne. Izgubiti kontrolo ni enostavna stvar. In dejansko tudi tega človeka na vse zadnje zavaruješ pred tem lastnima, ne, lastno nezmožnost obladovanja tistih impulzov, ne. Hočete reči, vsak človek zmeraj reagira iz svojih ran. Da, tako je. In s tem, ko recimo se ta dva človeka ločita, oziroma ko žrtev gre v stran, ne, ko se toliko krepi, da lahko zapusti takšno zvezo, to pomeni, da dejansko tudi ta mož je nekje, ima en moment, ne, ko se pa mogoče tudi lahko odloči, da bo pa nekaj naredil na tej svojem obladovanju čutenja, ne.
da se odloči za en korak, ki bo pa rekel, ok, jaz pa tudi lahko na drugačen način. Ne? Je zelo težko s takšnimi moškimi, ki pridejo k vam, kot si jih omenja. Nasilje, mislite, v tem smislu? Yeah. Ja. Ker dejansko, umiriti. Kako? Ja, in to je res en, jih umiriti, reče gospod, gledajte, zdaj smo tukaj, se da umiriti, ne, da te impulze, ki so, ne, da jih začnejo obvladati. Ne. To je tisti cilj tega. Ne. Da, ko se te to enkrat zbudi, da ko padeš izven kontrole, da oni dobijo nazaj kontrolo na te svojimi impulzi. Ne. Ampak zelo v 90% so tudi ti ljudje sami bili žrtve ali fizičnega, ali čustvenega, ali spolnega nasilja. Ne. In nekako so dobili en model, da to nasilje vzdržijo v sebi, ne. Ampak tam, ko jih enkrat zbruhne, ne gre in dobesedno samo bruhajo te stvari ven. Ne. Dobro, in danes bo žena možu odpustila. Ali obratno, tudi se dogaja, ne? Ja. Obratno, da tudi žena lahko moža napade. Ja, tudi se zgodi, ne? Ampak te za enkrat če tega primera nisem imel, ne? Ampak tam je bodoso krat reče možje, tudi saj tudi ona me nazaj udarila, ne? Ampak to so tiste obrambe z enega jeza, z enega besa, ne? Ampak kjer je žena nasilna do moža, takrat po navadi moški ne pridejo, ker jih je sram, da se to dogaja, ne? Dobro, ko se je to prvič zgodilo, da je eden partner bil nasilen do drugega, pa se je potem opravičil, pa se kaj sam ježal. To je tisto. Ali bo potem ponovil to dejanje? Ja. Je to odpuščanje sedaj strani žrtve, partnerja, opravičljivo? Ali bi temu partnerju nasilnemu prišla prav in v pomoč le vaša terapevtska pomoč, da nimo. Se lahko sam izvije iz teh svojih problemov, iz teh svojih... Glede, se lahko, ampak čist izkušen povedano, zelo težko, ne. Ponavadi so partneri, ki so nasilni do svojih žena, čez eno uro, čez en dan ali čez dva dni, zelo prijazni z njimi, ne. In jim prinesejo, tako se bo zajtrk v posteljo in rečejo, nikoli več, ne. Ampak kako dolgo je ta nikoli več? En dan, dva dni, tri dni, ne. Se pravi, temeljno vprašanje je tisto, a so oni prevzeli odgovornost za svoje dejanje. Kaj to pomeni odgovornost? Odgovornost pomeni, da bodo nekako drugače odreagirali naslednjič. Ja. Ampak to se ne zgodi, ne. Zelo redko, ne. In dokler žena enkrat ne sprevide, da bo ona mogla najprej sama za sebe poskrbeti, da ona ni kriva za njegovo nasilje, že te žene se zelo dostkrat počutijo krive, da so one krive, kar jim moški dajo, jaz bom zdaj govoril o moških, ker je večino primerov so moški nasilni do žensk, ne. Zato bom govoril v tej obliki, ne. Da niso one krive za nasilje, ker vsakdo, ki znori, ki zbesni, ki je fizično nasilen, je odgovoren za svoje dejanja. Ne glede na to, kar mu je žena rekla, ni opravičila za nasilje. Sigurno te prizadane, ti boli, ampak ti, če si odrasel in odgovoren, poveš o tej svoji bolečini, o tej svoji stiski, ki se ti je prebudila ob tem, ko ti je žena to vzbudila, ni pa to opravičilo za nasilje. Ampak večkrat pa ženske se čutijo krive, ne? Krive, da mož pije, krive, da je mož nasilen, ne? Jer dokler se bodo one počutile krive, je krivično do njih, je krivično do otrok, ki tudi čutijo ta nemir, če je. In tudi nek način ne pomagajo temu partnerju, da bi sprejel enkrat odgovornost. Kaj to pomeni? Naprimer, alkoholik. Da se ona reče, glej, jaz bom šla tja in ne glede na to, kar boš ti delal, jaz vem, da nisem jaz kriva, ampak je to čist tvoja odgovornost. Če ti spiješ alkohol, si zaradi sebe spil, ne zaradi žene, ker je takšna in takšna. Ampak vse stvari delamo zaradi sebe življenja. Uh-huh. In žena se mora najprej čustveno okrepiti in za sebe poskrbeti. Konkretno, kaj svetujete za koncu, ki pride v takšni stiski, v takšnem problemu, ko se dogaja nasilje nad njim? Včasih sem že slišal, da kdo komu predlaga, naj vztraja, naj poskusi znova in tako naprej. Kaj jim vi svetujete? Ja. Najprej... Da ni bo, da je fizično nasilje. Ja, naprimer, da pride žena tja k meni, ne, in reče pač, je fizično nasilje. Ne. Najprej je potrebno ženo čist ozavestiti, da je to nasilje in je to zloraba. Ki si ga ona, ki si, kriminal. Kriminalno dejanje, ne, ki ga je treba potem v novem zakoniku, ki je prišel lansko leto ven, nujno prijaviti. Prijaviti. Nasilje treba prijaviti, čist zaradi tega, da rabel oziroma tisti, ki izvaja nasilje, dobi, da je to kriminalno dejanje, ki se ga v nobenem primeru ne dopušča.
V drugem primeru, da se žena zave, da je to zloraba, da je to kriminal in da se ona tega ne zasluži. In da ona ni kriva za to. In mogoče še to bi dodala, krivdi ponavadi sledi zelo en občutek, da je ona tista, ki lahko ravnava može v vedenju, oziroma da je ona tista, ki lahko pomaga možu, če tako rečemo, da ne bo izbruhnu. Ne? To je eno tako prepričanje, ki ga se mi zdi na začetku vse žrtve imajo. Ne? In je nujno na začetku ugotoviti skupaj z njo, da v bistvu ona tega ne more narediti. Da ona lahko ne vem kaj vse naredi, ampak nekaj bo naredila narobe, da bo mož dobil eno opravičilo na zunaj, a ne da jo lahko daje. Mhm. Ker ti impulci so v možu not, ne? In on dobesedno nekoga rabi, da te impulze da ven. Ne? In lahko je žena, ne vem kako idealna, vedno bo nekaj tistega, da bo našel en razlog, da bo nasilne. Ne? To si hotla ti v tem smeri razmišljati. Ne? Ker to je v njem notri. Ne? Uh-huh. In zato on mora te impulze prepoznati v sebi. Ne? Uh-huh. Rekli ste, ja, da po novem zakonu je potrebno prijaviti takšno družinsko nasilje, zakonsko nasilje. Kaj pa po novem zakonu, gospa Mihela, vi obiskujete šole, osnovne šole, učitelji, denimo pedagogi, so danes v veliki dilemi. Kaj narediti, kaj ti po novem zakonu je potrebno prijaviti tudi, če se je zgodilo nasilje nad otrokom, če so opazili otroka, šolarja v svojem razredu, da se nekaj z njim dogajalo, da nimo, kar je nesprejemljivo, naj bo fizično nasilje, psihično, spolno, da morajo prijaviti, se pravi, takšen primer. In učitelji so zelo v dilemi, tudi se bojijo staršev, ki so danes do njih velikokrat tudi maščevalni. Ja, tukaj je res, ker ponavadi tam, ker gre za nasilje v družini, a ne, je to v bistvu, se vera, vsako nasilje poganja in strah pa je na jeza, ne, en nekontroliran bes pa strah. A ne. In seveda ta družina je znotraj nje polno strahu in te nekontrolirane jeze in tudi nazven tako deluje. A ne. Vsi nasilni ljudje delujejo na strahu, a ne, in skušajo prestrašiti nekje te, a ne, da se ne bi umešaval oziroma da ne bi prišel blizu. A ne. Uh-huh. Te skušajo odbiti z takim zelo arogantnim, zelo samozavestnim nastopom, recimo. A ne. Torej, kakšno držo naj ima pedagog, učitelj v šoli, če mora prijaviti takšen primer? Jaz osebno mislim, a ne. Jaz kakorkoli, če sumiš, da se nekaj dogaja, a ne, da je karkoli narobe, prijaviš sum, da se tam nekaj dogaja. A ne. Potem pa so druge službe, ki ugotavljajo, kaj dejansko je, a ne, odzadi, a ne. Kaj pa potem, če te pridejo starši napadati ali ti grozijo? Jaz mislim, da tu bi se pa jaz čisto zaščitila, ne, tudi, ne vem, poklicala kakorkoli policijo oziroma se obrnila na eno inštitucijo. Torej, vi bi vsekakor obvestili ustrezne institucije vsekakor o zlorabi? Vsekakor. Ker jaz mislim, zloraba je res eno tako boleče dejanje, ki otroka je potrebno zaščititi. Zaznemuje otroka. In mu pomagati. In mu je treba pomagati. Tudi učitelji v šoli. Točno tako. Kdorkoli pride z njim v stik, jaz mislim, da mu mora pomagati. Ne. Dobro opazi, ne? Mora pač to stvar prijaviti. Zdaj tudi ta novi zakonik pravi, ne? Ali je to sosed, ali je to, če nekaj opazi, si dolžan prijaviti. Mm-hmm. Otroci, mladostniki, mladi so pravzaprav najbolj občutljiva populacija, bi lahko rekli. Vi se tudi z njimi ukvarjate, posebej v vašem centru, kaj ne? Ja, v smislu, ko pridejo z družinami, recimo na terapevtska sreča, zdaj individualnih terapij z otroci in mladostniki ne delamo, ne? Ker se je izkazalo, da dejansko mladostniki so tisti, ki pokažejo na zuni, da je nekaj narobe. A ne? In da če se jih obravnava ločeno od staršev, se nič ne spremeni v bistvu. So rezultat svojega okolja. Ne? Tako je. In je torej vedno najprej fajn je potrebno okolje urediti. Okolje urediti, a ne? Njih v tem okolju pa se seveda se ne ukvarjamo s tem. A ne? Mladostnike vključiti okolje in potem ob vsemi delati. Kako gledate na težave, ki jih imajo danes starši, svojimi mladostniki, tudi učitelji, kateheti pri verouku? Da nimo kateheti, če ostanem pri njih, mnogi ne želijo več imeti verouka z otroki, preprosto se več ne znajdejo. Otroci so neskoncentrirani, niso zbrani, nagajajo, so glasni, ne vem na kakšne načine vse, do grožen, ki jih izvajajo nad katehetom, pa tudi nad učitelji. Ja, se mi zdi, ko hodim po šolah, bi lahko rekla, ja, je tole en povzetek z dušja, ki tam je. Ne. In dejansko, ja, otroci, ki manjka meja, ne. Otroci, ki manjka ene strukture, enega reda, enega občutka varnosti. Ne.
poskušajo to varnost dobiti na vse možne načine. Iščejo nekoga, ki bo rekel, je zdaj pa se dosti, ki bo ostavil. Pomeni, meja ne znamo postavljati, ali kje je problem? Ja, problem, največji problem zdaj so meje. Ne? Smo rekli, z nasiljem ne smemo, ne? Ker se ve, nasilje, udarci, ne vem, ušesanje, klofotanje ali kaj podobnega, boli. Ne? In je v bistvu izraz naše nemoči. Ampak, ko pa tega nismo, pa nekje zgubljeni, ne? Pa ne znamo tiste prave meje postaviti, ne? Ki bi res temeljila na enem pogovoru, ne? Na enem odnosu, na enem stiku, na enem občutku, da je otrok sam odgovoren za svoje stvari. Ne? Kdo naj postavi mejo? Otrok je nasilen v šoli. Starši pridejo, ko otrok pove doma, da je bil v šoli kregan, denimo, ne? Uh-huh. Ali da je dobil kakšen ukor ali ne vem kaj, opomin učitelja ali ravnatelja in starši pridejo in otroka zaščitijo. Mm. Rečejo morda, da v resnici ni takšen ali ne vem kakšen izgovor najdejo in ga zagovorijo. Kaj bi morali narediti starši v takem primeru? Ja, to je najtežji problem, se mi zdi res, ko se starši pa šola ne govorijo ali pa verovka ali kakorkoli ne govorijo istega jezika. Ne? To je zelo podobno kot v zakonu. Ne? Če se oče pa mama ne strinjata oziroma ne govorita istega jezika, če en otroka zagovori, drugi pa reče, to pa ni v redu, ne? Bo otrok tukaj zmanipuliral sistem. Zmanipuliral v smislu, da bo on tisti, ki bo delal neumnosti. In vodil. In vodil igro, ampak se ob tem zelo, zelo slabo počutil. Ne? To bi bilo treba poudariti. Otrok, ki mu uspe v kino, zato ker mu ati dovoli, mamica pa ne, ali pa obratno, ne? Se tam v tistem kinu sploh ne počuti dobro. In isto je v šoli, a ne? Ja, vse starši ga bojo zagovorili, a ne? Ampak naslednjič bo otrok proba pa na drugih vratih, a ne? Torej začeti otrok je potrebno? Si želi zaščite, si želi meje. Uh-huh. Čeprav tega ne pove na tak način, otrok rabi mejo. Začeti je torej treba pri starših, v družini. Pri starših, ker vse te težave, ki so, ne? Vse to je naša zlo miselnost, jaz zelo verjamem to miselnost, je res en klic po starših. Uh-huh. Naj me nekdo vidi, naj me nekdo opaze. In večkrat reče otroci učitelju, ne poklicati starše. Ne, se bom popravil, oni nekje v svojem nezavednem svetu kličajo starše. Tako oni govorijo o svoji stiski, o svoji bolečini. To je njihov jezik. To je njihov jezik. Mi odrasli nismo sposobni govoriti o svoji bolečini. Ne, da bi otroci, ne. In zato je že Mihela podarila, najprej treba res, da je to enotnost, da je šola in starši, da oni sodelujejo, niso pa oni nasprotniki, sovražniki. Ker če šola pokliče in reče, nekaj je tam bilo, sigurno je bilo. Dvomim, da bi se učitelji nekaj tam zmislili. Ne? Povejte, gospod Jernej, kako naj starši konkretno svojemu mladostniku postavijo meje, ki jih izziva dan za dnem, ne uboga, odhaja morda od doma s prijatelji, morda celo popiva. Ja. Glejte, najprej zdaj o mladostniku govorimo. Ne? Sigurno je zdaj različno, je to otrok, je to mladostnik. Mladostnik, na primer, rečemo od 14 pa do 19 leta. Ne? Naprimer, mladostnik popiva, ono. In najprej je treba, večkrat je to dilema, ali avtoritarna vzgoja, ali permisivna vzgoja. Ne? In rečem, ni dobro, ne avtoritarna, ne permisivna vzgoja. Jaz pravim, starševstvo mora biti odgovorno in hkrati tudi sočutno. Kaj to pomeni? Če naprimer popiva, ono se ga zvečer, ko pride domov, lepo počaka. Tako kot naprimer, mi dva z Mihelo, naprimer, ne, da smo mi dva starša, ne? In rečemo, glej, Janezek, ura je toliko in toliko, Kje ste bili, kaj ste počeli. Ne? In hitro ga tam že opaziš, a so tam kaj pili, a je tam kaj vinjenost. Se pravi, rečeš, gled, nekako čuden si danes, kaj je bilo. Ne? Da se zanimaš za njega. Ne? In hkrati, da še prej, ko do tega pride, oziroma če do tega prišlo, rečeš, Janez, ide zdaj lepo gor, zdaj si nekaj spil, danes se ne bomo pogovarjala, jutri bo nov dan in se jutri lepo skupaj sedemo in rečemo, gledajte, od zdaj naprej smo mi zmenili za eno strukturo, za en red. Kaj to pomeni? Da vemo točno, kam greš, kdaj prideš, s kom se vrneš. Zato bo tudi Mihela, ko bo imela to šolo za starše, to bolj podrobno razdelala. Ne? In če gre, ne vem, za en dan ali za dva dni, da tudi mi kot starši, če je nas strah za njega, da tudi rečemo, ja, lahko greš, ampak mora biti nekdo od polnoletnih zraven, če grejo na morje ali kamorkoli, ne? Da vemo, kaj se z njim dogaja. Ne? Torej, starš mora nujno vedeti, kje je otrok, kje je, s kom je, in kdaj pride in kaj počne. In kaj počne, ne? Te stvari so res ena taka varnost. Ne? On se bo sicer boril proti temu, bo rekel, pa videl, da so stara, starokopitna, drugi pa vsi lahko grejo. Glej, mi je vseeno, mi da te mama rada, in zaradi tega delamo. Ne?
noben otrok ti ne bo hvaležen za to, noben najstnik. Če ti bo pol, ni nekaj vredo s tem najstnikom, ampak sebe nekje pa bo čutil eno varnost. Ne? In kaj so te posledice? Če ne bom prišel ob 10 domov, to pomeni, da boš naslednji dan doma. Ali to pomeni, da si on v resnici v sebi želi, da se mu postavijo te meje? Si želi, ampak govori pa drugače. Ne? Ja. Mogoče jaz sem imela v šoli ravno ta primer, ravno to smo imeli glede zamujanja. Ne? Sedmošolce sem imela in smo na koncu nekje smo zaključili s tem. Ne? Kako bi pa njim bilo, ne? Če bi prišli domov, pa jih ne bi tam noben čakal, pa jim ne bi noben težil, pa bi jim bilo v bistvu fajno. Ne? A pa mislite, da so rekli, da jim je fajn? Sploh ne. Oni so rekli, da je njim čisto v redu, da jih starši vprašajo. Da je čisto v redu, da je meja postavljajo. Si želijo. Si želijo meja. Si želijo. Najhujši je tisti občutek, da jim je vse eno. Ne? Se spomnim enega primera na terapiji. Je rekel, sem prišel domov ob 2 zjutraj, mama in oče so spala. Jaz sem pa zelo putno zvratni, samo da bi nekdo slišal, da sem prišel domov. Ne? Da jim ni vse eno. Ne? Najhujši je tisti občutek. Jaz ne morem brez vas. Ja, ne morem brez vas. Dajte me vi ustaviti. Ne rečte mi, da se to ne sme. Ne? Jaz čutim nekje globoko v sebi, da tega ne smem, ampak dajte mi vidva to strukturo, to mejo, kdaj, kje, kako, ne. Dajte mi to, ne, ker jaz sam se ne znajdem, ker mladostnik je, njemu se vse spreminja na vedenskem, na telestvem, na čustvenem, na organskem telesu. On, pri njemu je samo ena zmeda, ne. In samo se mu dogaja, ne. In zato moramo starši tisti biti, ki ga ustavimo, umirimo in rečemo, kdo si, kaj si sploh želi v življenju. In to je ključno obdobje, ne. Če tukaj zamudiš, pol je zelo, zelo težek povratek. Ne? Tu, v tem obdobju vas mladostniki tako rabijo, jaz večkrat rečem staršo, tako kot če vas nikoli niso in nikoli več ne bodo. Če pa tu zamudiš, ne vem, če še je pot nazaj. Včasih, nažalost, ne. Ne? No, naj povem našim gledalkem, gledalcem, da smo danes nakazali nekaj tako pomembnih, koristnih, izzivalnih tem, ki se tičejo pravzaprav vsakega izmed nas. Kaj ti gospa Mihela in gospod Jernej, mož in žena Kovač iz Maribora, ki vodita in sta pravzaprav ustanovitelja Centra za izobraževanje, supervizijo in terapevtsko pomoč tukaj v Mariboru, bosta v prihodnjih tednih naša gosta, kaj ti pripravljamo sklop oddaj na torej, te aktualne teme, ki izzivajo življenja posameznika, družine, vas zakonci, otrok, mladostnikov in tako naprej. Morda ob koncu samo še povesta, na kak način se lahko kdo obrne na vas, na vaš center, da se vključi v vaše terapije? Ja, naši na nas se lahko obrnete preko telefonske številke in e-maila. In sicer telefonska številka je 051-266-167 ali preko e-maila cistpm@gmail.com. In sicer na telefon pokličete in če smo dosegljivi, vas dvignemo takoj telefon oziroma vas v najkrajšem možnem času pokličemo nazaj. Jaz bi tako rekel, ne, tu je zelo en tak lep slovek, dobri ljudje. Jaz rečem, da dobri ljudje, ne, naj vas ne bo strah, ampak pokličte in mislim, da bo se vedno našel kakšen izhod. Pa vedno svet je nekje tista lučka v tistem tunelu in mislim, da bomo skupaj skušali najti. Zato dobrodošli na naš center. Torej, še enkrat, Center za izobraževanje, supervizijo in terapevtsko pomoč. Imate tudi svojo spletno stran, kaj ne? Svojo spletno stran tudi imamo, ja. Če vtipkate ta naš center, na katerem internetnem področju bo sigurno, boste malo zvedeli več od nas. Drugače se pa nahajamo vi v prostorih Inštituta za rehabilitacijo Slovenije na Čufarjevi ulici 5 v Mariboru, to je na Pobrežju. Sicer pa, gospa Mihela, morda so pedagogi ali pa ravnatelji ali pa starši, ki lahko dajo pobudo na svoji šoli, za kakšno šolo za starše, da ne začutili, da bi se lahko povezali z vami. Ja, se mi zdi, je kar veliko odziva, ne, ko smo tudi šli v te šole po Mariboru, je že kar sedaj veliko odziv, da dejansko vedno bolj se mi zdi, se ljudje zavedamo, da rabimo, ne, pomoč pri starševstvu. Koliko časa traja ta šola za starše? Na šolah traja 4 srečanja, se pravi, ko delamo čist postavljanje meja na začetku, potem skrivnost komunikacija, ne, kako res ta stik z otrokom najti, potem težave, ki nastanejo v šoli včasih, ki se pojavijo, ne,
zadnjo srečanje pa nekako naučiti otroka reči ne, a ne, odvisnosti, alkoholu, a ne, pa tem čisto substančnim odvisnostim, krati pa tudi enim odvisnostim, ki so bolj tihe, pa mogoče včasih še bolj nevarne, a ne, televizija, računalnik, a ne. Povejmo še, preden se poslovimo, da boste tukaj imeli tudi igro vlog, kaj ne? Denimo očeta, matere, zakonca, otrok v teh naših oddajah. Kako bo to izgledalo? To bo čist kratki prizori, a ne, ki bojo prikazali mogoče kako situacijo, ki se zgodi, a ne, čisto konflikte, tako konfliktno situacijo. Konflikte, kako konkretno adreagirati v tem primeru, ne? Postaviti, kako recimo se naj mama in oče povežeta, kako naj se soočeta z mladostnikom oziroma z otrokom, ne? Tako se bomo nekako skupaj učili. To ne pomeni, da je to nekaj recept, da je to nekaj idealnega, ampak malo bomo tudi vprašali, kako se bo mladostnik počutil, kaj si on želi. Čim bolj dejansko življenje nekako tukaj prikazati in neke smernice dati, v katero smer razmišljati, ne? Tako, ja, ker mogoče reči, ne, da ni idealnega starševstva. Ne. Ti se lahko še toliko trudiš, lahko toliko iščeš posekneva, ne moreš biti idealna. Ne. In Bog ne daj, da bi bil, ampak nekje se mi zdi res starš, ki se zanima, nekomu ni vse en, ki se trudi nekje iskati informacije, ki se trudi biti z otrokom. Ne. To je tisto, kar otroci rabijo. In vsak starš je dober starš, ne? To bi jaz mogoče zaključil. Ne? Vsak starš je dober starš in naredi največ, kar zmore samem sebe za svojega otroka, ker ima ga rad in vsak ima svojega otroka rad. Ja, gospa Mihela in gospod Jernej Kovač, najlepša hvala. Hvala vam, da ste bila povabila. Gosta naše oddaje. Dobar dan, dobri ljudje. Spoštovani poslušalci in gledalci, gledalke, ko smo slišali, obeta se nam torej konkretna pomoč v naših življenjskih situacijah, v naših življenjskih izzivih, tako posameznika, družine, zakoncev in tako naprej, če boste tudi v prihodnjih tednih ostali z nami. Za tokrat pa hvala za vašo pozornost.